Tisto, kar ostane, pa se na dan samo v Sloveniji 5 hektarov uniči. Pustimo divjo travo, ne raste divjo travo, ne cvete, ne pridejo metulji, ne pridejo čebele. Ne. Samo enkratna uporaba mineralnega gnojila, torej tega NPK, 50% deževnikov pomori v hipo. Ne. Ampak sreče obstaja en kup zelo naravnih pristopov, da lahko mi to zemljo izboljšamo. In tako je najbolj enostavno je ta permakulturni sistem. Ker oranje zemljo obrne navzven, jo izpostavi soncu, vročini, mrazu in jo še bolj strdi. In obratno, ko je dan za cvet, na primer, takrat pa so planeti poravnani tako, da podpirajo to širjenje navzven. Vračanje k naravi je primarna potreba vsakega človeka. Ana, zdravo. Zdravo. Dobrodošla v Totem podcastu. Ja, hvala za povabilo, seveda. Jaz bi začel z eno mislijo, oziroma z naslovom enega tvojega predavanja, Zemlja umira. Ja. Včeraj. To se je zgodilo včeraj, zanimivo, a ne? Organizator društva Ajda je imel Zoom odprt na 100 ljudi, ma načeloma bi si mislili, da zemlja kot taka itak ne zanima kaj dosti ljudi, ampak je bilo presenečenje, da jih je enkrat toliko ostalo zunaj, torej interes poslušalcev je bil tako velik, da ta Zoom 100 ni prenesel. In seveda je potem takoj me čakalo ogromno klicev, pa prošen in sodečih je enkrat toliko ostalo zunaj. Torej 200 ljudi v momentu zanima zemlja. To je dober znak. Če čisto strneva, kaj je bistvo tega predavanja? Toliko, da malo poveš, kaj je tisto, ja, kaj zanima ljudi. Pa zakaj zemlja umira? No? Z društvom Ajda, ki si zelo prizadeva in ima več enot po Sloveniji, združuje vsega skupaj, več kot 3000 ljudi in ti ljudje so tako po načinu razmišljanja kar zelo više, na ravni više zavesti. Vsi delajo z biodinamiko, s to najmočnejšo metodo varovanja zemlje kot take in pa živi biti. In poanta tega predavanja je bila, ko smo se pogovarjali lansko leto že, kaj ćemo dati mi našim ljudem, da bi mal bolj začeli razmišljati o prihodnosti, ker to, kar nas čaka, ravno ni obetavno. In potem sem pač predlagala, ja, dajmo ta naslov zemlja umira in čim prej z naravnimi metodami pomagamo sebe reševati, ker zemlja nas ne rabi. In seveda je potem ta naslov obstal, poanta predavanja pa je ta, ne prej v začetku sem prikazala, ključne fakte, ki tudi iz velikih skupin neodvisnih znanstvenikov kažejo, da nam planet Zemlja kot taki veliko hitreje umira, kot smo sploh pričakovali in kot so sploh izračunali od fiziko, astronomov, geologov in so vsi malenkost presenečeni, da izredno hitro umira vse. Živalske, rastlinske vrste, več kot polovico kmetijskih izdelkov iz velika sort smo že zgubili. Voda je skemizirana do konca, ozračje naše je tako zastrupljeno, tudi v Sloveniji. V Sloveniji ne dihamo več čistega zraka, kot bi mogoče pričakovali, glede na to, da nimamo neke velike industrije, da smo hribovito gričevna država, ampak ni res. Dihamo med najbolj onesnaženimi regijami v Evropi, spadamo v to skupino po kvaliteti zraka, seveda zaradi tranzita, ne? In pa zemlja. Zemlja kot prst nam vidno umira in bolj kot kmetovalci dajejo neke substance od gnojil, fitofarmacevskih sredstev, manj od nje dobijo kot neki skelet nekega človečnjaka, ki je umrl, si lahko predstavljamo in torej skušamo hraniti zdaj mrtvo truplo in to se povečuje po celem svetu. Tako da ja, smo v zelo nezavidljivi situaciji. Zato se mi zdi pomembno povedati, ker višja zavest, zemlja umira, to se tako sliši kot teorije zarot, ne? Ampak takoj pa eno drugo luč postavi vse skupaj, vsaj v očeh večine ljudi,
to, da si v bistvu znanstvenica, da imaš dva doktorata, da predavaš na univerzi in potem vse te informacije, o katerih govoriš, vseeno dobijo malo drugačno perspektivo. Jaz sem tudi vključena v skupine in v spremljanje raziskovalcev neodvisnih, ki niso od nikogar plačani, jih to tudi ne zanima za raziskave na tem področju. In definitivno dejstvo, ki ga danes razume vsak, tudi že mali otrok, je, da se nekaj okoli nas dogaja. To pač ima ime zdaj podnebne spremembe, ki se odražajo v neenakomernih zaporedjih, klimatskih stan, tudi v teh dogodkih, ki jih mi do zdaj nismo poznali, pa vzamemo izredno močne vetrove ali izjemne poplave, ki jih nekako z njimi ne znamo živeti, pa tudi suše, požari, ki tudi niso bili tipični, recimo za naš del. Ne? Tako da to zdaj nekako vsak, ki malo, malo razmišlja, čuti, da nekaj se v resnici dogaja. En problem je ta, da zelo veliko ljudi še vedno razmišlja, in to ne glede na poklic in starost, da se to je samo zdaj, se to bo šlo mimo, in se zapotolažijo, mogoče to malo z materialnim potrošništvom, pa ker zunaj noče več tako zrastiti, pa kupimo vse ceneje ne, v trgovinah. Tudi temu, da je hrana v trgovinah izjemno vprašljive kakovosti, treba je gledati na listo odpoklicanih živil in vsak dan najdemo gor velike skupine odpoklicanih živil, ampak veliko ljudi tega ne gleda, ker niti ne ve, da se to dogaja. A ne? Tako da, tak malo, malo kritični način življenja v smislu, da ti ni vse eno, kaj se okoli tebe dogaja in da tudi hočeš zaradi svojega lastnega zdravja in vitalnosti biti na tekočem, ti je jasno, da se nekaj, jaz upravim pojem, hudo dogaja, da pa je potrebno iti v spremembe in da ni za takim načinom življenja, kot je še zdaj tipičen, da je zelo materialističen, potraten in pretirano vezan na neko navidezno udobje, pač ne more biti. Problematika tudi ta, da mnogo ljudi ima pri sebi zdravstvene težave, od psiholoških do čist mentalnih, do gibalnih, ker pač veliko ljudi ne živi več, temu bi rekli, človeškega življenja, ki je bilo takšno, da človek nekaj časa bil zunaj, delal fizično na različne načine, potem pa tudi od znotraj razne stvari, da človek je bil v preteklosti ves čas aktiven. Danes pa žal ni tako, je človek izredno pasiven, ali je zdaj v neki pisarni, ali je za računalnikom in tak izgleda njegovo življenje, kaj ne se smeti mogoče dol in to se konča. Danes veliko ljudi nič opravilno ne zna, sploh srednja in mlada generacija v prispodobi še žarnice ne zna zamenjati, ne? In če se nam karkoli zgodi, kar ni izključeno, potem bo velika težava, da si bomo težko znali pomagati. In kar je tudi neugodni podatek, ki so ga pa javni mediji objavili, je, zdaj ravno mineva 10 let od žledu, ki ga je Slovenija bila deležna. In takrat smo ugotovili, da nismo bili nič pripravljeni, čeprav je logično, da smo podvrženi glede na geografski položaj žledu. In ko so naredili raziskavo po 10 letih, kaj misliš, še manj, torej, če bi zdaj imeli žled, je Slovenija bistveno manj zdaj pripravljena, kot je bila pred 10 leti. In to nam sigurno ni v čast. Ne? In če se letos ponovijo poplave, ki so bile lani, nič nismo dodatno pripravljeni, nič nismo naredili, niti miselno se na to nismo pripravili. In vse to je to, kar je meni motivacija kot znanstvenici, nekako sem si vzela to pravico, bom rekla, ali pa svobodo, da sledim, tudi moram delati, to je ono klasično trdo znanost, ki je linearna, ki temelji na potrjevanju dosedanjih hipotez oziroma jih zavrača in zamenja z drugo, ker sem jaz vedno skeptična, ne? A viš, kako lahko do danes nekaj velja, od jutri naprej pa to več ne velja. In znanost dejansko tako deluje, ne, da dodaja oziroma spreminja. In to je tak linearni pristop, ki ga resnično življenje ne vzdrži, ker ni drugega pogleda, torej tretje dimenzije, ki mora biti, da si ti sposoben na vsa dogajanja pogledati neutralno iz točke v kontekstu življenja. Življenja je pa
vš čas v gibanju, v spreminjanju, to ni linearni tok. Ne? In to je tudi eno od odgovorov, zakaj naša znanost, ki vse eno je kar obširna, ne? Imamo ogromno inštitutov, fakultet in vsega, na tisoče znanstvenikov, na milijone člankov, zakaj znanost ni sposobna doprinesti k prilagajanju na vse to? Razen digitalizacije, ki je pa z šibkim členom vezana, to je elektrika, ker če elektrika zmanjka, digitalizacija je neuporabna, si nimamo kaj početi. Ne? Mi v resnici nismo razvili v znanosti pravilnih pristopov življenja človeka z naravo. Enako pravim, da sem si to svobodo vzela, je, da pač jaz pa iz mojega načina življenja, ker pa živim v naravi, v kontekstu ekosistemske kmetije, ki je pa tudi učni center, mednarodni center, si upam to iti, ne, izven nekega udobja in te znanstvene fakte iti živeti. Zdaj tam pa ugotoviš zelo veliko razliko med tem, kaj piše, pa kaj je v resničnosti. Ampak mi nismo naredili, sej je znanost samo pri nas takšna ali je nasploh globalno gledano znanost približno v tej smeri, o kateri zdaj govoriš? V tujini so bolj pametni, bolj modri, so že prej štartali zelo veliko sistemov. Tam imajo prav inštitute, zavode, ki se res ukvarjajo z življenjem ljudi v teh spremenjenih okoliščinah. Recimo, če gledaš francoska mesta, nemška mesta, tudi Avstrija, Dunaj, naprimer, so ogromno zelenih sistemov spostavili, temu pravimo modro zelena infrastruktura. To so različna drevesa, grmovja, celi ponikovalni bazeni, ker ko padavinska voda pade, jo ujamejo in jo potem s pomočjo rastlinja podvodnih kanalov, nekaj 40 teh sistemov obstaja, jo potem znova uporabijo, uporabljajo za zalivanje, uporabljajo za splaknjevanje industrijskih površin in tako. Recimo, samo ta vidik uporabe deževnice pri nas vse ploskovno odteče, večinoma ploskovno odteče in maši potem te obcestne kanalizacijske jarke, zato potem so ceste večinoma vse poplavljene. Mi nimamo te ponovne uporabe v kontekstu življenja ljudi, so sistemi ponovne uporabe, centri ponovne uporabe, ki se bolj nanašajo na tekstil, na opremo in to, ne pa v kontekstu vsakdanjega načina, v katerega bi vsak mogel biti vključen, ker s tem bi mi tudi bistveno zmanjšali pritiske na naravne vire, ker zato pa priznava tudi uradna znanost, da naravnih virov več ni. Ne? Recimo zlata zmanjkuje, svinca zmanjkuje in vse te surovine so v teh digitalnih napravah. In je ključno vprašanje, kako bo lahko ta digitalizacija šla naprej, glede na to, da ključnih surovin več ni. Tako da tudi tu nas čakajo kar pomembni izzivi. Se omenila si podnebne spremembe. Zdaj jaz več kot gledam, podnebne spremembe sicer so nek del naravnih ciklov. Ne? Koliko smo mi tukaj soodgovorni oziroma koliko jih mi pospešujemo, koliko mi vplivamo na naravo, da se začenja pač spreminjati, tako kot se spreminja. Ne? Ja, zdaj podnebne spremembe niso samo to, da bi rekli, da postaja vse bolj toplo, ker če bi gledali mi zdaj na milijone let, na take cikle v bistvu moramo gledati, a ne, če hočeš ti nekaj neutralni pogled dobiti. Potem je zdaj ta obdobje antropocena, ker zdaj živimo dejansko najhladnejše obdobje. Nazaj so bila bistveno toplejša obdobja. Tako da ne gre se za temperaturo kot tako, ampak se gre za neenakomerno zaporedje klimatskih dogodkov, ki zelo blizu nastopajo in se spreminjajo. In na ta način delajo razmere skoraj take, da jih je zelo težko preživeti v smislu ogromnih količin vode v kratkem obdobju. K čemu pa zelo veliko doprinese tudi taljenje ledu na severu in jugu, kar je pa delno tudi posledica zgodovinskega dogajanja, geološkega dogajanja, ker ta je ta 23% in pol, ta os, ko zemlja leži, ta se zdaj postavlja bolj pokončno. Se je že Milankovič
ta znanstvenika, ne, za ledene dobe ugotovil, da pravzaprav gre gor in dola, ne, ta njegova teorija, ki dolgo časa ni bila razumljena, kasneje so pa dejansko ugotovili, da ne gre za trone zaporedne dogodke, ampak da gre za vertikalne dogodke in mi smo zdaj tudi v nekem takem vertikalnem dogodku, tako da sama temperatura kot taka ne bi bila problem, če ne bi dopridali zrušitve vseh devetih parametrov, ki omogočajo, da ekosistemi obstajajo in prvi tak je kemizacija, mi dejansko imamo vse uničeno, če bi gledali zrak, je poln plinov, vode, so večinoma pretoksične in je treba vse čistiti. Potem kanalizacija, mnogo, ki je sploh ni urejena. V morjih imamo ogromno svinjarije, plastike, potopljenih odpadkov, radioaktivnih odpadkov in številna območja ob morju, znotraj samega morja, so čisto mrtva. Imamo sedmi kontinent plastike, ki se tam pri Mehiki dogaja. Ne? In ob obalah, ki je pač so bila ribolovna in taka območja, a mnogo krat nič ne ulovijo, tako da 2 milijardi 400 milijonov ljudi se več ne more prehranjevati z hrano morsko, ampak je prisiljena jesti pridelano hrano na zemlji. Mi pa tudi iz vidika zemlje obdelovalnih površin nimamo več teh površin, ker mnogo stvari, kar odpade, visokogorja, puščave, močvirja, gozdovi, to ni ono, tisto, kar ostane, pa se na dan samo v Sloveniji 5 hektarov uniči na razne načine. A se pozida, a se nameni neki drugi rabi, ne kmetijski. Ne? Tako da mi, gledano, niti nimamo več, in to je tudi ta ena izmed teh groženja, površin, ker bi si lahko zagotavljali normalno predelano hrano, k temu moramo pa dodati še izjemno hitro izumiranje rastlinskih in živalskih vrst, malo tudi z nepojasnjenim razlogom, kar je dejansko lahko tudi neki domino efekt vseh teh grožen, ki se dogajajo. Največje svarilo pa je pretirana uporaba različnih pesticidov in strupov, ki se uporabljajo za zatiranje, za sterilizacijo vsega, ker s tem umre vse. Življenje v zemlji, življenje nad zemljo in tudi človek. Je kar dejansko grozljiv podatek, ne, kako zelo veliko, kako hitra rast je števila ljudi, ki so neplodni. Tako da si človeška rasa sama jemlje obstoj vnaprej. In posledično, kar je tudi ena izmed teh groženj, je številne zdravstvene težave, ki se dogajajo. Zelo veliko ljudi ima nepojasnjene bolezni, ki jih medicina ne zna uvrstiti v dosedanje bolezni in to že zelo mali otroci. Tako da, če bi zdaj to vse povezali med sabo, je to življenje na našem planetu Zemlja res ogroženo, ker ni koščka na Zemlji, kam bi se lahko skrili. Ne? Ni več tudi tista nekoč divja območja, če gledamo recimo severni pol, so zdaj vse eno blato, ker se je led stopil in mnoge te črede nimajo kam iti, severni medvedi plavajo, dokler ne utonejo, ne najdejo več trdnega dela ledu, kamor bi se lahko zatekli. Tako da na vseh delih naše celine, naše zemljice je neugodno. Evropa je pa med najbolj onesnaženimi regijami na celem našem planetu. Tako da mi kot del Evrope nismo nič na dobrem, tako da nam ta razvoj, tako imenovan razvoj, ni prinesel pravega razvoja. Zdaj, ko se govori o podnebnih spremembah, se večinoma samo o CO2 govori. Ne? Ja, ampak nekako jaz bolj kot spremljam te stvari, bolj kot gledam, niti približno ni to glavni razlog za težave, ki nastajajo. Ne? Res je. Zakaj je tako? Ja, žal, zato ker je kapitalistični interes po takvanih novih tehnologijah, kot so električni avtomobili, potem solarni sistemi, potem nuklearni sistemi in tako, s tem takoj zavohal dodatni kapital, ker CO2 kot plin vsi zeleni sistemi, vse rastline ga nujno rabijo za svoj obstoj. Tako da CO2 ni neki bav, ki se ga moramo znebiti, ampak ga mi dejansko potrebujemo, če hočemo imeti rastline, ker fotosinteza je CO2 plus svetloba, toplota in nastane potem biomasa, ogljikov hidrata. Ne? Tako da mi CO2 rabimo.
seveda ga je v ozračju več ni zato zaradi avtomobilov kot takih, ker ne nazadnje avtomobili so samo en mali del prometa, ampak zaradi uničevanja ekosistemov. Zato, ker mi bi na enako tehnično osnovo, ki jo imamo, torej nobenih menjav avtomobilov ali pa ne vem kakih zahtevnih digitalnih in drugih pristopov, bi morali samo ojačati divje ekosisteme, torej gozdove, travnike, zelene sisteme in te bi zabsorbirali komot v CO2, ker pa ni ta interes, ampak se te površine še zmanjšujejo, je interes, jaz temu tudi pravim, prevaro delati in ljudi navduševati nad električnimi avtomobili, ki na eni strani zahtevajo visoke vhodne stroške, da ne govorimo o bateriji, ki ni večna, ki lahko tudi dosti hitro odneha in je nimaš kam dati, ker se ne da. In seveda tudi o porabi elektrike, ki je mi sploh nimamo. Mi smo energetsko zelo odvisni in mi nimamo svoje elektrike, jo tudi uvažamo. In kaj bi bilo, da bi zdaj vsi Slovenci šli na električne avtomobile, nam povedo vsi, ki so v elektrosektorju, da se nam takoj zruši sistema, ne? Tako da tu ima pomembno vlogo kapital, ki navidezno z temi reklamami, ustvarjanjem neke fame, kako bomo živeli zdaj vse na tipke, vodi v stran od realnosti, ki ni taka. Realnost je taka, da se mora človek nujno čim prej takoj spakati nazaj v naravo, razumeti cikle narave, od tega, kaj se kdaj je, kaj se je spomladi, pozimi, poleti, čisto zato, da se ne tovorijo ti izdelki, ki morajo biti, da sploh preživijo vsa ta tovorjanja, skemizirani, da obstanejo, da jih oni lahko potem prodajo. Ne? In če bi mi to vse odvzeli v stran, bi dali možnost zemlji za regeneracijo in bi bilo pol stvari manj problematičnih kot je, ker pa se vsi ti kapitalistični krogi hočejo fojtrati še naprej, sej beremo, da bogati postajajo vse bogatejši, je seveda razlog tudi drugje, žal pa ljudje obstanejo preveč, jaz temu pravim, na nizki stopni zavedanja, ker verjamejo, da jih to materialno bogatstvo lahko potolaži, pa jih ne, in se ne sprašujejo o dejanskem stanju in k temu spadajo tudi pogledi na te, jaz temu rečem, namišljene vojne, ki se dogajajo okoli nas, tudi iz kapitalističnega vidika. Glej, nikoli vojaška industrija ni tako cvetela kot zdaj. Tudi to nekaj pove. Ne? Tako da zato jaz govorim povsod, da je potrebno dvig zavesti človeštva, ker dokler človek ne bo gledal na bistvo in bistvo življenja je v tem, da ti se znotraj povežeš z temi kozmičnimi silami, od katerih smo odvisni, kaj pa je Zemlja v tem celem vesolju. Se mi smo dejansko del vsega tega ritma, ker so stari ljudje v preteklosti zelo dobro poznali, ne? So bili zelo dobro na to naravnani, so zato tudi lahko preživeli vse. In pa, da se znamo povezati tudi z zunanjo okolico in ne to odtujevanje, individualizacija. Mi bomo rabili rehumanizacijo, torej mi bomo mogli človeštvo spostaviti nazaj, ker imamo zdaj tako individualizirano družbo. Problemo mlade, mladi se tako odmaknejo, ker niso razumljeni in živijo v svojih svetovih in dejansko ne prispevajo, ne morejo prispevati k naši prihodnosti, mi pa na njih stavimo, da na mladih svet stoji, mladici pa se zadeve dogajajo čisto drugače, ali pa če vzamemo starejšo generacijo, ki je celo življenje mogla delati, zdaj pa slišimo, v kakih razmerah živijo po teh domovih za starostnike, kako ni sredstev, pa celo življenje se plačuje, pa plačujemo in se tudi vprašaš, a ne, kam gre ta denar, kako se ti sistemi vodijo, ker manjka vmes odgovornost in ta pravi človeški vidik upravljanja tako z ljudmi kot z denarjem. Ampak tega ni, prevladuje ta kapitalistični sistem. Zdaj, če se samo še za trenutek vrnemo na podnebne spremembe, kada smo še šla skoraj naprej, ne? Ja. Če ni CO2 tisti glavni vzrok, kje potem nastajajo težave, kaj spreminja te parametre? To, da mi uporabljamo spojine, ki so v nasprotju z naravo, ali mislim, kaj je tisto, kar je glavno
kopičenje plastike, kaj je tisto, kar nas najbolj, yeah. kar nam največje težave dela trenutno? No? Zdaj, kot rečeno, CO2 je samo en del, ampak ta ni problem, tako problematičen, ker v preteklosti ga je bilo še več in ga, kot rečeno, rastlina lahko porabijo. Večji problem sta dva zunanja razloga in pa dodatni tretji razlog, način življenja ljudi. Dva zunanja razloga sta ta položaj kot zemlje, ki se manjša in zato je zemlja kot planet vse bolj izpostavljen na vplivu sonca in na soncu se občasno, lansko leto je bilo tako, pojavljajo občasni vulkani, ki to moč sonca še povečujejo. To smo lahko lani videli, ko je ves čas bilo deževno, pa istočasno, ko je pa posijalo sonce, pa tako je nastopila suša in je zemlja že bila spokana in si se vprašal, kam so še tiste enormne količine vode. Na to mi nimamo vpliva in vpliva nimamo tudi na to, ker se zaradi tudi tega nihanja temperatur zdaj led tali, tako kot se je v ledeni dobi skrčil pol z ledenimi pogrovi, se zdaj tali, k temu je doprispevala tudi uporaba številnih tehnologij, ki so povzročala, pa še povzročajo tanjšanje ozonske plasti in zato zdaj te vode, mi smo najbolj pod tem, iz severnega pola v enormnih količinah tiščijo vodo v Atlantskem oceanu proti ekvatorju. In zato se zalivski tok, ki ima pri nas vpliv na vreme, hitreje obrne že pri Španiji sem na Evropo na mesto, da bi potoval bolj severno, ker ga te gmote tiščijo navzdol. In zato imamo spremenjene vzorce podnebja, več padavin dobimo, hitreje se dogajajo. Tretji razlog je pa se strani človeka, ki je pa vezan na uničenje praktično vseh ekosistemov. To je tako, kot da si požgemo vse okoli zastrupimo in zdaj mi v tem noter živimo in ker ni regeneracijske sposobnosti zemlje, bistveno manj možnosti vpijanja CO2, ne zmožnosti zadrževanja vode, uničeni krogi biodiverzitete, ki ne morejo različne insekte nahraniti, vse to izumira, ni opraševanja, se nam zato ta zelo slabša kakovost bivanja in nezmožnost dihanja zemlje, ker zemlja je živa stvar, ne? Nezmožnost dihanja zemlje, vode, tudi voda je živa, voda pravzaprav je organizem. Mi bi mogli vse naše komponente v okoli nas razumeti kot žive organizme in z njimi tako ravnati in ne kot neko materialno stvar. In žal, ker se z vsem ravna kot materialnem, zato ugaša življenje tudi znotraj tega našega planeta ali pa na našem planetu. Tako da imamo in zunanje dejavnike in notranje dejavnike, ki pa že prehajajo v kombinacije. In to je zdaj pa najbolj nevarno. Saj, jaz sicer nisem znanstvenik, ampak če samo eno misel, če zamemo zemljo kot organizem, ne, pa človeka kot nekega vsiljivca, ki močno škodi temu organizmu, ne, se naše telo kot pride v njega organizem, ki poškodijo, to so virusi pa bakterije, se ravno tako upre, ne? In jih zradira. Ne? Torej, mislim, najbolj smiselno, da zemlja odreagira na tak način, da se vse toliko slabša, da mi več ne moremo preživeti kot vrsta. Ne? Sej, v zgodovini, mislim, da je bilo kar nekaj primerov, ko je so bila oska grla, ne? Ko je večina vrst pomrlo. Ne? In mogoče se zdaj spet približuje to, samo pač mi imamo neko visoko mnenje o sebi, pa vse gledamo samo z našega stališča, ne? Kako bi pa, če pogledamo malo z tega strišča zemljenega? Ja, v preteklosti, 700 tisoč let nazaj, je bil dogodek in sicer vulkani so naenkrat bruhali v različnih delih zemlje in so zradirali 90% vsega življenja. In potem je zemlja zopet se obnovila nazaj in zdaj se lahko tudi čemu takemu približujemo, lahko se tudi letos vulkani pojavijo, ne? Zdaj vprašanje, kaj bo letos, tako da bodo letos vulkani. Ne? Zdaj, težava ena je ta, da človeška vrsta, ki je takrat še ni bila, ne? Je zdaj vseeno tok napredovala, tudi miselno napredovala, da v bistvu ima sposobnosti se prilagajati tudi na neugodne razmere v življenju, ker ni nazadnje, če gledamo, kako pa v Indiji živijo, kako pa živijo v Afriki, ko dejansko skoraj nimajo nič, pa živijo, ampak skladno z naravo. S tem, ko se pa
uničijo dejansko pogoji za dihanje zemlje, za absorpcijo zemlje in se toliko nekih strupenih, škodljivih, tehnoloških stvari v človekova življenja vgradi, pa človek postane odvisen od njih, potem pa človek več ne uporablja tega instinkta preživetja in to je lahko bojazen, recimo že pasivne hiše, zmanjka elektrike, ljudje niti ven ne morejo ne dihati nič, sami sebe dajo v zapor in se uničijo. Ne? Tako da nas čakajo kar take neugodne zgodbe, zgodovina pa nas uči, da so stalne samo spremembe in tudi vesolje kot tako ni večno. Ne? Za 2 milijarde let naprej se napoveduje, vesolje ne bo več takšno kot je, zemlja kot planeta več ne bo, bo razpadla nazaj na prav faktorje. Ne? Tako da na nek način je taki izziv, ne? Kako živeti v teh zelo spremenjenih okoliščinah, ki jih človeštvo do zdaj še sploh ni poznalo. Naši predniki nazaj niso poznali, so poznali tudi poplave, pa požari in tako, ampak zdaj se pa to dogaja za tako intenziteto in nas po mojem najbolj obremenjuje to, da imamo ogromno neke tehnologije, ki pa nič ne pomaga, ko se nekaj zgodi in se zanašamo na njo, ampak potem internet ne dela, signala ni, potem dostopnost ni mogoča. In tu je ta razlog, ne, da bi se mi mogli truditi, jaz temu pravim, spostaviti divja območja nazaj, vse posod, kjer je to možno, namesto, da se v parkih škropi, vzdržuje 1 centimetrska travica, vse to gre v potalje, vse to vpliva na obremenjenost vode, pustimo divjo travo, ne raste divjo travo, ne cvete, ne pridejo metulji, ne pridejo čebele. Ne. Kar pa še v zavesti ljudi ni tako sprejemljivo, ker meni mnogi potem rečejo, kaj si ti nora, kako je to zgodilo? Da tam neka trava različno velika raste, to mora biti vse enako ravno. Ampak če se vprašamo, a je res lepše, da je vse enako ravno, a ni lepše, da ti cvetejo različno visoke rastline, polne življenja, na tisti nizki travici ni nikogar. Ne? Zato povdarjam, da bi mogli zavest spremeniti, priti, jaz temu rečem, v 5. dimenzijo, ne? Ker dejansko sprejmemo naše življenje kot del univerzuma. In z njim sodelujemo, ne pa, da kjer se da, poskušamo z nekimi nasilnimi pristopi uničevati zemljo. In taki najbolj nasilni pristop trenutno je v kmetijstvu, ne? Ker se dela res enormna škoda živalim, rastlinam, zemlji, vodi, ozračju. Ampak lahko vidimo, da lobiji so izredno močni in hočejo to vzdrževati naprej in lažje, da mi rabimo pesticide in ne vem kaka onesnažila, da ne bomo lačni, da bo količinska hrana dovolj velika. To ni res, ker skupine znanstvenikov so ugotovile, da nas tako reši samo naravno pridelana hrana. Zdaj, ker taka hrana ima energijo za človeka, mu dejansko da celično energijo in nekemizirana hrana, ki uniči energijo človeku in potem človek rabi dosti več energije, da tisto hrano kot telo predela. Tako da zato mislim, da bi nujno mogli iti v stran od vseh teh pesticidov in kemikalij, ki pa je žal Evropa potrdil, Bruslje je potrdil uporabo različnih kemikalij še naprej, ne, z nekim zavajanjem, da to potrebujemo. Ampak zemlja je mrtva, mnogo kje že, samo enkratna uporaba mineralnega gnojila, torej tega NPK, 50% deževnikov pomori v hipo, ne. Vemo pa, da kmet ne uporabi enkrat. Tako da, če bi gledali z drugega zornega vidika, vrnili življenje nazaj, bi si zelo podaljšali bolj varno bivanje na našem planetu. Se s temi pesticidi, jaz sem pred časom razen, se zdaj spomnil na slovo, eno knjigo, ko je tam v 60-ih bila kot uspešnica, tak laično, znanstveno, ameriška knjiga, ki govori ravno o pesticidih. Ne? Mm. In takrat so ugotavljali, kaj vse pobijejo pesticidi. Samo jaz sem potem, ker me pač to zanimalo, šel gledati, kaj od tistih spojin se še vedno uporablja. Ne? In se še ogromno istih stvari, ja. Samo malo prilagojenih, tako. Mogoče uporablja. Ne? Tako. Ampak če to zdaj že toliko let traja, da so v 50-ih začeli to, že v konec 40-ih so začeli uporabljati, ne? To pomeni, da že skoraj 100 let uporabljamo strupe, ki tako močno škodijo zemlji, pa ni pravega zavedanja o tem, da bi se s tem prenehalo. Ne? Zadaj je kar velik kapital, moramo vedeti, da je proizvodnja teh razno raznih kemikalij
izredni biznis, zato ker pač velja dogma in to so žal uspešno uspeli vsiliti na kmetijskih šolah in na preko raznih izobraževalnih tečajev, da je pač rastlinam in zemlji to treba dodati, čeprav ti vsi vedo, da to vse uniči, ker itak se vidi, ne? Če poškropijo, obstane samo koruza in čist nišče drug in to je znak, da je pač vse mrtvo. Ne? In kemikalije so ene še hujše, kot so bile, druge so sintetične in še hitreje in močneje ubijajo različna življenja, gredo tudi v zrak, gredo tudi v vodo, in ker je ta sistem vse povezan med sabo, seveda pridejo neposredno tudi v človeka. Narava nam je dala vseeno možnost počasi. Ne? Narava nič takoj ne naredi. Narava dela počasi in nam je dala možnost, da prekinemo, da vidimo, da ne deluje v smislu vračanja življenja, v smislu več izdelkov, ker kmetje sami trnajo, da več kot zmečajo v zemljo, manj dobijo nazaj. Zdaj, po novi podatki, niti za seme ne dobijo nazaj, ker kao enostavno noče rastiti. Ne? Tako da, to nam je neki namik, da na tak način zemlje ne smemo več obdelovati. A na drugi strani vidimo, da te obsežne firme, ki do poldan prodajajo škropiva, gnojila, strupe, po poldan pa prodajajo tablete, pa razna zdravila za ljudi in tako vidijo pač bistvo druge, ne v zdravju človeka in zemlje. Zdaj smo šla skozi vse te negativne vidike, pa skozi razloge, zakaj so spremembe potrebne. Zdaj mislim, da je čas, da počasi začnemo govoriti o tem, kaj so rešitve. Ne? Sicer, jaz mislim, preden greva čist pozitivnim, bi še eno stvar me zanimalo, ker si omenila, da je reš prava pot vračanje k naravi. Ne? Pa je to sploh možno? Mislim, zdaj, dokler se ena peščica ljudi tega zaveda in se želi vrniti nazaj k naravi, še je to možno, da se vračamo nazaj k naravi. Ne? Če se hočemo vsi vrniti nazaj k naravi, je to vzdržno, ali kak bi temu rekel? Ja, vračanje k naravi je primarna potreba vsakega človeka in ne pomeni, da zdaj vsak biva v hišici ob gozdu z vrtom, ampak pomeni, osredotočenje v načinu razmišljanja, da se odločaš že pri nakupu za stvari, ki so čim bližje naravi, da pri gibanju, pri načinu življenja v smislu oblačil, nimaš vsako leto vse novo. Torej, vračanje k naravi pomeni, da čim manj porabiš in da pustiš, da narava lahko čim bolj deluje in če je le možno, uživaš hrano, neposredno, ki je zrastla in ne predelano, ne vem kolikrat z raznimi temi kemikalijami spremenjeno. Ker, ko ti enkrat v sebi dojameš, kako pomembno je, da si čim bližje ritmom narave, človekovo telo avtomatsko začenja delovati drugače, v smislu boljše se počutiš, bolj odgovoren si, manj dejansko negativno vplivaš tudi na zunanje okolje, manj si bolan, manj stroška v zdravstvenemu sistemu delaš in bolj pravilno se odločaš. In zdaj, če bi več ljudi na tak način začelo, pa nič se še niso preselili, pa nikamor še niso šli, bi takoj bistveno znižali lahko obremenitve na okolje, na naravo, tudi na sebe. In taka bolj zdrava družba, mi poznamo te trone modre cone po svetu, ne, ker živijo stoletniki, pa še več let stari, ki na tak način živijo. Torej, ti ljudje ne živijo vsi v naravi, ampak živijo v duhu z naravo. In to je zdaj ta pristop, ki ga želimo uvesti, ker mi imamo vse na razpoložljiv prostor po svetu tudi, ne? Če ga ima kitajska mesta, ker jih milijone živi v enem mestu, nimajo kam iti, da bi šli v naravo. Ne? Ampak v tem smislu, da v sebi vzpostavijo to filozofijo, ta način razmišljanja, da ko pride v trgovino, ker pač mnogi se morajo iz trgovino skrbovati, ne bodo kupovali teh visokoprocesiranih živil, ne bodo kupovali stvari, za katere je znano, da neugodno vplivajo tako na zdravje kot na naravo, ker potem jih pač sistem mogo odmakniti. Ne? In zdaj, če bi
čim več ljudi se tudi povezalo v lokalnem okolju, bi se oskrbovali od lokalnih kmetov, bi ti imeli potem zagarantiran odkup. Seveda, govorimo o ekološki, naravni, biodinamično pridelani hrani, bi na ta način vrnili življenje tudi neposredno v zemljo nazaj in potem bi cele skupnosti imele od tega več. Taki primer so ekovasi, bioregije, ki so po svetu spostavljene, točno tako živijo. Ne? Mnogi ljudje prihajajo tja, ki so pač v blokih in od njih potem odkupijo, prevzamejo določene stvari, si sposodijo in te trajnostne skupnosti imajo tudi taki naziv, so znanstveno tudi spremljane, se tudi meri, tudi ta oglični odtis, ki je tako popularen, a ne? In se dejansko vidi, da taki način življenja bistveno zmanjša pritiske na našo naravo, ker definitivno je, da mi, tako kot zdaj živimo, ne moremo več živeti, potem pa je vprašanje, kako naj pa potem živimo in mnogi imajo tudi ta izgovor, vse se ne da, ne? Sej, kaj ti čim jasno, itak nič ne vpliva, ampak ni res, ne. Recimo že mala sprememba pri sebi in ena taka je že lahko, kaj ti tekom dneva daš v sebe, kaj ješ. Ne? Ni treba, da se jejo same banane, pa avokado ti, pa pomarančni sokovi. Ne? Če gremo malo nazaj, kaj so naši predniki tradicionalni zgodovinski zajtrki bili, to, kar je tu zrasto po zimi, je jed zelje, krompir, repa in bi bili ljudje, dosti bolj zdravi, če bi to jedli, ne? Ker to je encimska hrana, ta hrana pospešuje naš metabolizem, kot pa neka hrana, ki je bila oddaleč pripeljana, da ne govorimo, kak se avokado goji, a ne, koliko hektarov gozda posekajo, razlastinijo ljudi, jim odvzamejo zemljo, zato da te plantaže tam delajo. Take cele kroge bi mogli pogledati in potem vidimo, kak smo mi zelo odgovorni za neke katastrofe, ki se tudi po svetu dogajajo. In te spremembe so lahko res minimalne. Eno je od tega, kak ješ, drugo je, kak se oblačiš, tretjo, kako pogosto menjuješ tehnikalije, potem četrto, kak razmišljaš. Ker če bomo mi vedno samo negativno razmišljali, da se nič ne da, da itak je na to usvojeno, ne bomo dobenega premika naredili. Ne? Če bomo pa tako entuzijastično si upali narediti spremembe, tudi spremembe ponudili mlajšim generacijam, tudi se zavzeli za starejše generacije, potem pa lahko družba postane dosti bolj čuječa, notranje povezana in pri spremljanju zdravja ljudi ima večjo težo ta duhovno-duševni vidik, kot pa fizični vidik. Recimo, bolj zdrav si, da imaš dobro okolje okoli sebe v smislu ljudi, da se sam res tak dobro počutiš in ima manjši vpliv, tudi če nekaj tak slabega poješ, kot pa obratno, da ti res zelo, zelo ješ samo eko pridelavo, a na drugi strani si ves čas pod psihičnim pritiskom, nimaš možnosti te notranje povezave, nimaš možnosti biti ti, to veliko bolj neugodno vpliva in krajša življenjsko dobo, kot pa to, da je obratno. In tu jaz vidim ene take dobre perspektive, da bi lahko ljudem res pokazali, odprli te možnosti drugačnega, boljšega načina življenja, ki presega ta materialistični okvir, biti sit, navidezno sit, pa imeti neko zavetišče, vseeno pa ostati neki pasivni člen na našem planetu. Pač se mi zdi pomembno, da bi vsi bili aktivni členi. Slediti ritmu narave, si omenila. Kaj to pomeni? To pomeni že tekom dneva, da vstajamo tako kot narava, ko se začne jasniti, da gremo spat, ko se začne temniti, da tekom dneva upoštevamo tudi te lunarne položaje, ker vemo, da vesolje zelo na nas vpliva v smislu tudi prehranjevanja. Ali še ni treba, da mora človek vsak dan, vsak teden, vsak mesec enake prehranjevalne ritme. Lahko tudi en dan si vzame post, bo človeku v telesu zelo
pasalo, da se prečisti, na mesto, da so potem tista nevidezne čiščenja, pa ne vem, kaki preparati se vse prodajajo, očistite svoje telo, razbremenite telo in zopet bi mogel neke tablete za to jesti. Ne. Zakaj ne bi šel po ritmu narave? Se poglejma ljudstva po svetu, kako živijo. Ne. Recimo precej ljudstev, ki živi še primerno življenje, ne vem, razviti človek bi rekel, nerazviti, ampak zdaj se kaže, ne, velika prednost tako imenovanih nerazvitih, ker so ostali močno povezani z svojim okoljem, tam imajo vedno varno zavetje, kakoli se zgodi, niso odvisni od tovornjakov ali bodo pripeljali hrano ali pa ne, ne, ampak imajo svoje, so v tem stiku, ciklu, ritmu narave in so tudi srečni napram, te tako ne razviti svet, ki je popolnoma odvisen od tega, kaj je pripeljano, kdaj, kako. Ta svet pa ni srečen. Indeks sreče, ki se meri, lahko točno to pokaže, ne, da sreča življenja ni v nekem navideznem blagostanju, ampak v tistem pravem. In tisto pravo blagostanje nastopi, ko ti živiš z cikli narave, ki so tudi v tem, da zvečer si sposoben nebo pogledati, zvezde, da se ozemliš, da si z zemljo povezan. Ker mnoge bolezni lahko samo to pozdravi, kar je zanimivo. Ne? Ena knjiga je šla ozemlitev, ni dolgo, in dokazano so merili vse pod medicinskim spremljanjem. Zelo veliko bolezni so pozdravili samo, da so ljudi dali ven z bosimi nogami na zemljo, da so jih povezali z naravo nazaj. In tu vidim ogromen kapital in Japonci recimo imajo te gozdne terapije, naravne terapije. Oni dosti delajo na tem, ker Japonska je bila deležna kar tega ogromnega razvoja, so se ljudje zelo odmaknili v stran in zdaj jih uspešno vračajo nazaj. In tudi Južna Koreja, ne, je odprla ene hotele in imajo za kot en detoks pred temi mobilnimi aparati in so čakalne vrste, plačajo, kar dosti plačajo, ampak v tistem hotelu 24 ur so brez vsega in so samo v stiku z naravo. Hotel omogoča stik z naravo in nič druga. Velike čakalne vrste, ljudi samo to hočajo. So naveličeni vsega, dobene hrane, dobene pijače, mir in stik z naravo. In tu je ena taka nova pot, ma našim prednikom je to bilo logično. Ne? Zdaj pa se to zopet uvideva kot neki nov začetek aktivnega življenja. Zdaj, ker se počasi samo skrbi, ki je nekak tvoja glavna tema bližava, ampak jaz bi malo drugače pristopil k temu, kaj če bi mi dva naredila eno pot ka samo skrbi. Recimo, da sem jaz zdaj doma v mestu, v enem bloku sredi kupice drugih blokov, sredi enih slabih energij, sredi totalno brez stika z naravo in se jaz zdaj zjutraj zbudim in rečem, zdaj pa je začel razmišljati o tem, da bi se počasi stopil na pot samooskrbe. Kaj so sploh prvi koraki, ki jih lahko naredim, pa v katero smer naj se obrnem zaradi tega, ker pač nekomu, ki se tak zbudi, verjetno ni jasno, ja, kaj narediti. Takih je veliko, verjetno kar večina, ne? A zdaj, najlažje je, to je prvi korak, da se to zavedaš. Tako da to si že na pravi poti. In potem je najlažje, da razmisliš, koga poznaš. A imaš to kake kolege, imaš lahto kako mogoče, imaš kake znance, ki imajo karkoli. Recimo, ali ima nekdo krompir, ali ima nekdo zelje, ima nekdo sadje, pa karkoli. In začenjaš s počasnimi koraki, da ga pokličeš, se najaviš, veš njemu in od njega odkupiš in ne kupiš tega v trgovini, ker večina sadja in pa te zelene listnate zelenjave je v trgovinah zelo obremenjena z kemikalijami in s tem, ko ti v sebe nehaš vnašati te močne kemikalije, takoj čutiš neko novo energijo, ker se telo razbremeni. In s tem, ko imaš potem zagotovljeno, da imaš vsaj en del še boš vedno pač pojedel tudi nenaravnega, ker vsega ni mogoče, a ne? Potem, torej pri hrani si že naredil spremembo, že to, da greš nekam, ne, da ne zaviješ v copatih in s pidžamo do prve najbližje trgovine, ampak da si nekam si pripravljen iti. S tem tudi socialne vezi ukrepiš, mogoče tudi kakve nove ljudi spoznaš, kar je tudi zelo pomembno. In potem se v te isti skupnosti pozanimaš, ali je kdo, ki ti omogoča, da lahko z njim delaš, ali kot prostovoljec, ali kakorkoli, pač kakve možnosti so, da lahko ti sodeluješ
pri vzpostavljanju teh samooskrbnih sistemov, ki pa niso samo pridelava hrane, ampak so tudi objekti. Mi vemo, da so zdaj v zelo v porastu jurte, mongolske hiše, lesene hiše, potem obnovljeni kontejneri, ki se uporabljajo kot bivanske enote. In zakaj ne, če mene zanima barvanje, zakaj ne bi se povezala z nekom, pa mu jaz pomagam, pa to naredim in to je za mojo dušo, to je moja terapija. Da lahko jaz barvam leseno hiško tam, oni že pokažejo, kaj rabijo. In na ta način ti začenjaš vstopati miselno tudi v drugi svoj svet. In vedno je tako, da ko se začenjajo te poti dogajati, se ti vedno zgodi nekaj, kar te popelje naprej. Ali srečeš zdaj nekega človeka, ki rabi tvojo pomoč, pa si lahko imaš neki dodatni dohodek, ali ima nekdo, ki ima neko zemljo, pa je nišče noče obdelovati, pa ti jo ponudi, pa lahko ti obdeluješ. In na ta način se ti že začne odvijati ta tvoja želena pot, ki se pa lahko tudi nadaljuje v tem, da si ustanoviš potem kako podjetje, ali se pa z nekom povežeš in začneš to živeti kot svojo poklicno življenje. Ker bistvo pravega življenja je, da ti je vse skupno. To pomeni, da ti je služba, da ti je hobi, da ti je način življenja eno. Ne, da si enkrat v službi, pa drugič imaš hobi. Malo nas je takih, ki smo to uspeli tako povezati. In to so nebesa, ko tako živiš. Ne? In zakaj si ne bi, če se čutiš, da si v tem, v te stvari spravil, tudi, če ti ne uspe popolnoma, pač en delček. Ne? In s tem si ti že kar nekaj stvari naredil, že imaš neko bazo ljudi, že poznaš, lahko se ponudiš tudi za spletno oglaševanje, pa karkoli. In vedno se ponajdejo kakšne viške. Enako tudi brezplačno potem dobiš kakšne stvari, v kakšne izobraževanja se lahko vključiš. Potem pa v bistvu ti že živiš samo oskrbno, tudi, če si še primoran materialno biti v onem bloku, ampak nisi ti več žrtev sistema tistega bloka, ampak že živiš drugo življenje. Tako da ti premiki niso tako vezani, da moraš imeti kup denarja, da moraš imeti ne vem kako znanje, da se lahko greš. Moraš imeti samo motivacijo, tebi se mora dati premakniti iz cone udobja v cono, ko moraš iti, ko moraš nekaj narediti, ko imaš urnik poln in ne tisto, da ti dan mine samo ob isti dejavnosti, ne. Ampak vsi tisti, dosti poznam, ki točno tako pot so začeli, ne, postanejo srečni, ker to so si želeli in so mnogi od danes že zelo uspešni, že delujejo v to smer, zapustili drago plačane službe tudi pretekle in živijo čisto svoje življenje in nikoli ne bi minjali nazaj. A veš, zato, ker potem se začne taka večna kreativnost. Ne? Recimo, da ti uspe nekaj malega zemlje kupiti, si tam postaviti neki magari mobilni objekt in potem imaš takoj, kje boš dobil vodo, kak boš sonce srano, kak si boš nekaj pridelal, kak si boš vece uredil. To je večni sistem in ko si ti to urediš, je to tvoje. Ne? In ti s tistim živiš in potem dobiš tok neke notranje motivacije, ki jo potem tudi drugi čutijo in vidijo. Tega ne moš ti skriti, ne, kaj se ti kaže na očeh, kaže se ti v načinu govora, v besedah, ki jih uporabljaš. In potem, ko drugi tudi ugotovijo, da si se ti spremenil, seveda je s tem povezano, da tudi kolege menjaš, ne, da tisti, ki so še vedno za oni sistem, se ti več nimaš z njimi kaj pogovarjati, pa dobiš nove, isto misleče. Ne. Tiste te pa potem itak dvigujejo naprej. Ne. Tako da, ja, če si hočemo narediti lepo življenje, si ga lahko naredimo. Pa naredimo naslednji korak, ker tukaj imaš zelo dosti izkušnj tudi. Ne? Prideš do svojega koška zemlje. Zdaj pa prideš do zemlje, ki je mogoče izžeta, zbita, uničena, se trudiš, pa ti nič ne uspeva. Zato, ker delaš tradicionalno stvari. Ne? Tvoja pot je čist drugačna. Pa če mogoče zdaj začneva malo o tem, ko prideš na to svojo zemljo, kaj narediti? Ja, zdaj, da priješ do zemlje, lahko več poti, ena je, da jo podeduješ, potem jo že malo poznaš, recimo, da je imel tvoj oče ali pa nekdo, ne? In tudi malo veš, kaj je smiselno, kaj ne, da če si tudi v nekih skupinah, že sigurno je nekdo, ki se na zemljo spozna in ti lahko tudi svetuje, kaj je pametno, kaj ne. Če pa ti zemljo kupiš, pa si tudi videl, da je zemlja taka, ampak ni bilo, tudi cena je dosti krat elementa, ne, pri nakupu zemlje, da dosti ljudi tudi kupi pač slabo zemljo, ker ura ni bilo, ampak sreče obstaja en kup
zelo naravnih pristopov, da lahko mi to zemljo izboljšamo. In tako je najbolj enostavno je ta permakulturni sistem. Ker mi ne obračamo te zemlje, ker mi ne uničujemo z štihanjem te rodovitne plasti, te kože naše, ne? Ampak samo z dodajanjem biomase, z dodajanjem mikroorganizmov, deževnikov, zemlja potem sama začne delovati in danes je na spletu dosegljivih zelo veliko dobrih zgodb, tudi videoposnetkov, tudi tujina veliko dela na tem, tako da znanja danes je zelo veliko. Mogoče pa najenostavnejše, da recimo, da se tak znajdeš, da greš pogledat, kak drugi delajo, ne? To je najbližja pot učenja, ker ti dopoldan vidiš, popoldan že imaš sam, ne? In je kar veliko teh pristopov v Sloveniji, ki delajo v osnovi za slabo zemljo, ampak za temi pristopi, se tudi moja zemlja je bila zelo slaba, danes vse normalno rodi, ker ti vertikalni pristopi omogočajo, da ti dobesedno pokopaš sonce, ne? Ker uporabljaš te oglikove materiale, kot so les, volna, stari tekstil, da so ti materiali nastali, je bilo potrebno veliko sončeve energije in zdaj so uskladiščeni pod zemljo, na vrh imaš pa to svojo slabo zemljo, ki jo zmeščaš z kremenovo mivko, zemlja se zmešča, potrosiš kompost, torej dodaš še hrano, od spodaj je pa ta nakopičena energija, ki počasi razpada, prepereva in hrani potem rastline, da lahko rastejo, ker rastline rastejo vedno od spodaj navzgor. Pri rastlini je ključno, kaj rastlino tu čaka, ne kaj se gori z njo dogaja. Ne? Ker če pride ona tudi spodaj močna na vzven, ona se zna sama braniti in obratno, če tudi spodaj je nič ne čaka, če je zemlja bila dosti krat škropljena, gnojena, tehnično predelana, potem je pač treba tam gori toliko neke nege, tiste boge rastline, da sploh lahko obstane. Ne? In zato je naš pristop spodaj. Spodaj pripravljamo vse pogoje, da ona potem lahko uspeva. No in tudi, če imaš ti slabo zemljo z temi pristopi videnimi, kot rečeno, tega znanja danes zelo veliko, hitro lahko, korak za korakom si narediš dvignjene grede, si lahko visoke grede narediš, gomile, oglikove grede, grede v paletah, podpobočne grede, kompostne grede. Teh možnosti je danes zelo veliko. Ker ne rabiš veliko ti kot za pojest. Ne? Ko imaš ti enkrat te sisteme, kaj pa poješ na dan, ko imaš ti vitalno hrano? Ne rabiš količinsko veliko, rabiš bistveno manj in ti sistemi delajo 12 mesecev na leto. Tako da ne rabiš tih hladilnikov, nobenih sistemov, so ene rastline, ki se posušijo, ki se fermentirajo, tudi dajo v hladilnik. Ampak večinoma imaš ti zunaj večno živi vrt. Ne? In na ta način potem lahko ti, odvisno pač, ali si rastlino jed, ali si meso jed, si lahko potem te stvari prilagodiš k svojemu stilu. Zdaj po svojih izkušnjah, če jaz pridem, imam travo, ja. Ker je zelo zaraščen del, kjer vrt. Ja. Kaj brez štihanja ja. Lahko naredim, da se rešim te trave in da pridem do gred, na kateri lahko ja. Posadim nekaj? Prvi korak je, da moraš rastlinam odzeti svetlobo. Namreč rastlina, če nima svetlobe, bo porumenela in bo odmrla. Rastlinam vzamemo svetlobo tako, da tista površina, tisti del travnika, ki ga želimo, ga pokrijemo z kartonom, ne lepljen karton, samo celuloza, potem z gozdnim listjem, z pokošeno travo, vsaj 20 cm visoko. Ko mi to pokrijemo, žal, rastline, ki so ostale spodaj kot trava, bodo probale eksistirati, ampak v roku enega meseca se bodo posušile, porumenele, ker pač niso dobile svetlobe, in koreninski deli navzdol bodo začeli umirati. In tista trava, ki je mi ne rabimo, bo postala del komposta, na njenih koreninah so živeli mikroorganizmi in jih mi nismo uničili, nismo tega preorali, poškropili ali pa kaj, in spodaj je živa zemlja. In s tem, ko imamo mi tukaj naložene te plasti, vse, kar si lahko namislimo, torej od rjavega dela, stebel rastlin, vejic, listja, potem natrganih rastlin, kot so praprodi, do pokošenih stvari, vrtnih ostankov, potem ostanko od kuhinje. Vse lahko naložimo tu zgor in to se potem vse skompostira in nastane vključno, to gre potem v notranjo zemlje, nastane potem debela plast rahle zemlje,
v katero potem sadimo, kaj potrebujemo. Cel postopek traja eno leto, da pridemo do take mehke zemlje, vendar lahko mi že takoj začenjamo saditi rastline, ki pa ne rabijo veliko, recimo sladki pelin. Sladki pelin iz Irana prihaja, izvorno iz Kitajske, ampak v Iranu ima tudi zelo velika rastišča in on ne rabi skoraj nič, ga lahko v to že malo humusno zemljo, kar posadimo in on bo že rastel. Ali pa recimo krompir, nasujemo veliko sena, slame, pomešane z zemljo, zdaj so kar te narivali ven zelo veliko zemlje, to zemljo vzamemo, pomešamo z listjem, z slamo, naredimo 30 cm plast in potem od znotraj samo pustimo gomolčke krompirja, to vse bo padlo dol, ko bomo okoli travo pokosili, jo bomo dali še gor in znotraj bo zrastel krompir. Tako da, zdaj, zakaj bi mi orali, zato da bi dobili pač neko navidezno nivo, bi z njo imeli potem stalno veliko dela od okopavanja, odstranjevanja plevela. Take zemlje, ker so bili travniki, so večinoma tudi zelo trde in oranje tega ne reši, ker oranje zemljo obrne navzven, jo izpostavi soncu, vročini, mrazu in jo še bolj strdi. Zato ljudje pravijo, ki še vztrajajo na klasičnem kmetovanju ali pa klasičnem vrtičkanju, da imajo vse več dela. In to delo je samo rahljanje zemlje. In se še niso nič z rastlinami ukvarjali in nič. Mi se potem z zemljo ne ukvarjamo, ampak samo z rastlinami in z pridelki in z njihovo predelavo. In tu je potem bližnica, ampak vse to ni nov sistem. Recimo, ti sistemi so stari več kot 150 let, nam znani, zapisani sistemi, po svetu preteklosti so ljudje tudi na tak način gojili. Tako da to ni nekaj, kar bi zdaj bil neki izum. Je pa res, da ga klasično kmetijstvo še ne odobrava, ker meni so tudi kmeti rekli, kaj si ti nora. Zdaj imam dva velika traktorja, pa so opremo, kam jaz potem s to opremo, če bom jaz to delal. Ne? Tako da je tudi ta odvisnost od materialne opreme, do katere se je v preteklosti lahko prišlo s temi razpisi, subvencijami, po mojem tudi en razlog, da še ljudje ne želijo sprememb, so pa eni kmetje tudi že naredili, tako da temu pravimo regenerativno kmetovanje, tako da že poteka vse, da videti in vse, tako da ni nekaj, kar ne bi delovalo. Ne? Zdaj imamo zemlja, semena, sadike, Je. Kaj je prava pot? Zdaj, zemljo moramo pripraviti najprej, ne? Ker če mi zemlje nimamo pripravljene, potem bomo težko z sadikami kaj. Je pa tako, da je fajn, da preden začenjamo mi zemljo pripravljati, da pri sebi razmislimo, kaj bomo sploh gojili, kaj rabimo. Ne poznam eno gospo, ki se je zeleno. Ne? In potem, zelena vedno lepo raste, pa tako, ampak je nikoli ne pobere. Znači, pa če vsi sejejo zeleno, jaz jo tudi moram, ampak jaz je ne jem, ne? Tako da je neumestno, da uporabljamo ali pa sejemo, gojimo stvari, ki jih mi ne jemo. Ne? Ampak samo tiste, kar jih. In zdaj nekaj semen se lahko na izmenjavah dobi, teh izmenjav semen je zdaj veliko. Nekaj mogoče jih bomo prvo leto kupili, potem pa si jih bomo sami pobrali. Tako da do semen je najtežje prvo leto priti, potem si jih lahko že sami. In najboljše je, da si delamo sadike, tudi od rastlin, ki mogoče ni tako običajno, kot recimo fižol, ne? Je tudi pametno, da si naredimo sadike, zato, da ko imamo mi površine, lahko potem umeščamo tam, kjer rabimo in da imamo čim bolj heterogene sisteme, da nimamo eno nivo samo ene polščine, ampak da imamo tak na pol metra ali pa 30 cm pas enih polščin, potem drugih, potem tretjih, vmes pa pustimo take jarke, zato je tako padajo padavine, da se lahko voda v te jarke zbira in kar namaka. Temu pravimo biointenzivna metoda kmetovanja, ki da bistveno večji pridelek zaradi sortne mešanosti in zaradi zagotavljanja z vodo, ker pač ti jarki omogočajo potem hranjenje korenin. Tako da take drobne izume lahko uporabimo in tako imamo malo nivico. Mi ne rabimo več kot 20 hektarov, 20 kvadratnih metrov na enkrat, ne rabimo med hektarov. A ne? In je zanimivo, da ko delaš tako, gotoviš, da toliko zraste, da za sebe niti ne moreš porabiti. Ne? In potem seveda preideš v predelovalne dejavnosti, in potem ti lahko nekaj predelaš, ali so to zdaj hidrolati, tinkture, eterična olja, ali so to zdaj
vložene stvari in potem lahko izmenjaš. Ne? In zdaj tisti, ki tega nima, ima to in na tak način ti prideš potem do novih predelkov, ki jih sam nimaš. In to je potem, jaz sem pravim, taki večni krok, ko stopiš, to sploh ne moš nehati več. Mm-hmm. Torej ti, tam, ko imate inštitut v Poščanah, tam je vse na ta način narejeno, ko zapisuješ. To je iz Poščan proti Makolam, to je taki zaselek, ki ima ime Dole, ker relief je tak, da je tak v obliki črke U, kot so taki doli v kraških pokrajinah. In tudi moja posest je, en del je od spodaj, medtem ko pa en del je pa na krilih tega hriba. In spodnji del je edini ravni del, tako da tam imam pridelovalne sisteme, 6 različnih pridelovalnih sistemov, gomile, potem kompostne gomile, grede v škatlah, visoke grede, dvignjene grede, pa podpobočne grede. To so vsi sistemi, ki temeljijo na tem, da imajo od znotraj ali stari naravni tekstil, torej volno, svilo, bombaž, in od znotraj ti so zadolženi za sranjevanje vode iz tal pa iz neba. In nad tem je pa rodovitna zemlja, ki sem pa jo tudi naredila s kombinacijo mivke in pa komposta. Ti lahko imaš še tako trdo zbito zemljo, ampak če ji dodaš mivko, kremenčevo mivko, ona ima minerale in se tudi svetlika, a ne, če jo tako gledaš, se svetlika, in je sposobna iti v luknice, v pore teh grud, vsaka gruda, če jo pogledamo, ima take pore. Ko pride mivka od znotraj, je hidratantna, na sebe vlago iz ozračja veže, ima potem premalo prostora od znotraj in razbije te grude v manjše grudice in tako se zgodi za vsako grudo in čez nekaj časa, to se hitro zgodi v roku enega meseca, nastane potem rahla zemlja, taka kot jo krti, prinese jo ven, ampak ker je to surova zemlja, ji dodamo še kompost. Če bi dodajali surovi grudasti zemlji kompost, bi ona dva vedno ostala brat in sestra, se ne bi povezala med sabo, ker grudasta zemlja nima v sposobnosti, ker nima vpojne moči, da bi lahko nase vezala kompost. Zato mora zemlja biti vedno okroglasta. Torej, take okroglaste oblike mora biti, ne sme biti v grudah in te sferične oblike pa nase fizikalno vežejo vlago, hrano in ko imamo potem tako zemljo, se vzpostavi mikoriza, to so te drobne koreninice, ki so sposobne zelo prehranjevati potem rastlino. Ko rastlina rodi, jo samo odrežemo, to mikorizo pustimo in dodajemo nove rastline, ki koristijo ta živi del zemlje v tleh. Torej zemlja, mivka, kompost? Mivko z zemljo premešamo. Torej to grudasto zemljo premešamo in ko razpade, jo dodamo še kompost. Recimo, da si predstavljamo, da imamo 2 kvadratna metra površine, skopamo, zemlje ne kupujemo v tem sistemu, ampak jo sami delamo, skopamo iz ene površine, ki jo ne rabimo, ali to zdaj neki del hribčka, odzamemo nekaj, to trdo grudasto zemljo, jo vsujemo na tla, dodamo mivko. Zelo priporočljivo je, če imamo možnost, če gozdno listje dodati, ker gozdno listje je tudi sončeva energija in vsebuje veliko teh komponent, ki jih zemlja rabi in zemlja nam v stiku z mivko razpade. Isto je, če imaš recimo slabo zelenico ob hiši, vzameš samo kremenčevo mivko, potrosiš to kremenčevo mivko in trava se regenerira nazaj. To pa izhaja iz tega, že Steiner je pred več kot 100 leti rekel, utemeljitev biodinamike, Rudolf Steiner je rekel, ne, dodajajte zemlji kremen. Oni so takrat preslico uporabljali, ker njivska preslica vsebuje veliko kremena. Mi pa danes vemo, da je težko se zagotavljati z njivsko preslico, zato lahko vzamemo ta drobljen pesek, torej v obliki mivke, ima enake lastnosti, lahko tega dodajamo potem, ker vsebuje minerale in ti minerali iz ozračja vlečajo dodatno svetlobo. Svetloba pa pomeni gibanje. Vsaka svetloba povzroča gibanje in potem se v zemlji začenja obujati življenje. Zemlja postane bolj rahla, kisik pride zraven, voda pride zraven in potem se zemlja lahko iz neke mrtve faze spremeni s pomočjo komposta v živo fazo.
Tako smo pripravili zemljo, pa imamo že sadike, potem pa naslednja stvar, ki moramo upoštevati, je, kako razumem, kdaj, kaj saditi. Ne? Zakaj je to tako pomembno, da so eni dnevi bolj primerni za nekaj, eni dnevi bolj primerni za nekaj drugega? Ja. To tega nisem nikoli razumel točno, kako je na točno dneve določeno po tistih setvenih koledarjih. Ne? Ja, setveni koledari so tak bližnica za branje vesolja. Ko recimo piše, da je dan za korenino, so planeti v našem vesolju poravnani tako, da podpirajo energije, ki gredo navzdol. Da si najlažje predstavljaš, da plima pa useka. Ne? Enkrat vodo dviguje luna, enkrat jo pa spušča. Ne? In v bistvu planeti isto delajo. In ko je dan za korenino, ni smiselno, da bi mi sadili rastline, ki razvijajo listje kot plod, ker jih planeti ne podpirajo v tistem obdobju, to itak so 2-3 dni, so po ene, a ne? Ker takrat planeti položaj v našem planetarnem sistemu najboljše podpira tiste rastline, ki gredo navzdol in to tudi mi pri sebi čutimo, ko je recimo dan za korenino, da takrat smo tak bolj v sebi, se bolj za sabo ukvarjamo, nam ni tok za neke zunanje dejavnosti. To je vse tako izredno povezano med sabo. In obratno, ko je dan za cvet, na primer, takrat pa so planeti poravnani tako, da podpirajo to širjenje navzven, ker mi se vseeno moramo zavedati, ne, da ta naš planet Zemlja v vsem tem sončnem sistemu, pa sončni sistem ni edini v onostranstvu, ne, tam so še drugi sistemi, je samo en delček, ki je zelo odvisen od gibanja vseh ostalih planetov. In s to filozofijo razmišljanja, da to, kar se v tem ogromnem univerzumu okoli nas dogaja, pride tudi na naš planet Zemlja in seveda rastline so zato zelo dovzetne, ker so samo enopolarne. Rastlina nima duše, žival ima, pa človek ima. Ne? In planeti tudi zelo vplivajo na živali in na rastline. In ta poravnava planetov, ker ti planeti ves čas krožijo, so v določenih časovnih obdobjih, ja, ampak to so stara raziskovanja, ne? Ker so si zapisovali ljudje, kdaj je bilo kaj najboljše in prišli do tega, so se uveljavili zdaj kot neke take koledar setve. Ampak poleg tega mi moramo upoštevati še, kako je z vlažnostjo zemlje, potem kombinacijo rastlin, torej, če vzamemo, da je danes dan za korenovke, potem bomo delali z temi rastlinami, ki so korenovke, ki bojo imeli plod za koren, ampak bo važno, kam smo jih sejali, sadili, da jih na dovolj globoko zemljo. Tako da, če imamo zdaj neka območja, kjer zemlja ni dovolj globoka, jih tja ne bomo, ker ne morajo razširiti svojih koreninskih sistemov. Ne? In kako kombinacijo jim bomo dali, ker rastline so tudi lahko zelo hudobne med sabo in se izrivajo. In rastline znajo biti tudi zelo strupene do nas. A ne? Človek tako jim reče, poje kako neugodno strupeno rastlino. Ne? In zato moramo tudi paziti, da dobre sosede, nekako tako, ki se imajo rade, ampak izhaja iz tega, da ne rabijo v istem času istih komponent. Zato mi nikoli skupaj ne sadimo paprike in paradižnika, ker ona dva rabita v istem času iste elemente iz zemlje in se bi jih potem jemala. Ne? Recimo paradižnik z baziliko, vemo, da sadimo. Ne? In iz tega vidika upoštevanje teh zakonitosti pripelje potem do klasičnih vzorcev, ki jih imamo v permakulturi, ki, ko eno, če jaz potem poberem korenovke, ne bom za korenjem petršila dodala, ker ima isto koren, ampak bom dodala solato, zato ker dela ona od zgorej in ne rabi nekih komponent, ki jih je rabilo korenje. Ne? In to je pa potem ustvarjanje kolobarja znotraj enega leta. A viš, danes je imamo privoščiti, tako kot je bilo včasih. Ne? Da smo imeli nivo in en del nive je vedno bil prazen, ker je pač bil kolobar. Mi imamo že zdaj premalo površin, zato nam ne ostane nič druga, kot da znotraj pridelovalnega sistema tako zaporedje rastlin naredimo, da se v 12 mesecih spostavljajo 4-mesečni kolobarji, ki so pa čisto dovolj, da se premenjajo mikroorganizmi, ki v zemlji delajo,
ker ne smemo obremenjevati skozi enakih mikroorganizmov, ker eni so odgovorni za eno stvar, drugi za drugo. In s tem, ko mi poljščino menjamo, pridejo na vrsto različni in oni lahko počivajo. Ne? In tako tudi skrbimo za živost zemlje, za mikroorganizme, za, da imamo potem skozi, jaz temu pravim, nekoga doma v zemlji, ki skrbi za naše rastline, ker one začenjajo delati v zemlji in tam je najbolj pomembno, kako štartajo. Zdi, da misel, da je vse eno, pa da je vse povezano ob dejstvu, da položaji planetov vplivajo na to, katere rastline bolj ja. Čist drugo perspektivo dobiš s tem, ko razmišljaš ja. Na tak način. Ne? In še sam si del tega, ne? Ja. Ja. Ker nekje sem slišal, ko si rekla, da ko greš iz tradicionalnega v permakulturno, je tako, da se osvobodiš iz sužnja lastniškega ja. Odnosa. Ja, ja, pač ja. So prekopavanje in potem naslednja stvar, ki jo bi udelala, je plevel, ja. Ki ti praviš, da ni plevel. Ne? Ta del? Plevel je večinoma, 98% plevelov je užitnih. Zato je plevel samo hrana, ki je človek še ni prepoznal, da je užitna, ampak v resnici je. Zdaj mi imamo zdaj cele trende divje hrane in že recimo uživanje divje hrane, to je tak, ki je mi nismo gojili, je tudi en element vračanja k naravi. Veliko bolj zdravo je, da si narediš eno skledo regrada, kot pa eno skledo solate. Solata ima večinoma vodo, tudi če si jo sam pridelal, nima nekih pretiranih mikroelementov, regrat ima vse. Vse, kaj rabiš, ker je pač to avtentična, avtohtona rastlina. In recimo že puščanje delov, da pustimo, da raste regrat, trpotec, marjetica, kurja črevca, gabes. Vse to rabimo mi v našem načinu življenja. Je tudi že eno tako razumevanje narave, ki si jo, s katero spostavimo neko tako sodelovanje. Tako da to, da mi znamo pogledati, kaj raste zunaj, je en element in da nekaj tistega pustimo, na naših gredah pa, če mi pridelujemo permakulturno, ker imamo vedno zastrto, ali z slamo, ali z miskantusom, ali z nekimi gabezovimi listi, ali karkoli, plevela dejansko ni. Plevel ne more uspevati, ker smo mu vzeli svetlobo, razen če ga pač pustimo, če ga želimo. Jaz recimo puščam regrat in trpotec, jaz na gredah puščam, ker itak jih jem, a ne? Pa dejansko sta plevela. Znači pa to ni tako, kot na običajnih njivicah, ne vem, ko sejajo solato in potem se pride ven, ne? Solata skrita med številno travo in potem ne veš, kje bi kaj začel reševati. V našem sistemu ni tako, ampak delamo z sadikami, zato pustimo ves čas zemljo pokrito. Če zraste kaki plevel, recimo slak, je taki primer plevela, ki ga načeloma ne uživamo, pa lahko bi ga, ker ni stropen, njega samo ščipnemo pri zemlji, ga ne pulimo, da mu ne potrgamo korenin, ker če bi ga pulili, dejansko ga iz zemlje ne moremo dobiti, potem on dobi še močnejše korenine in bo zrastel še na številnih drugih delih. Če ga pa mi samo ščipnemo, da osvobodimo rastlino, po kateri je šel, ga tam pustimo, bo pa korenina znila nazaj. Ne? In recimo, on je taki, potem se med takimi pleveli pojavlja ta šopasta trava še, ampak njo uspešno rešimo samo za prekrivanjem. Drugače pa ni plevel kot taki, ki bi bil problematičen pri tem sistemu samooskrbe, zato ker mi ves čas delamo z celotno naravo in plevel je lahko, če se pojavi, pa ga mi ne jemo, tudi kot del zastiranja in ga ne odstranjujemo. Tako da v permakulturi nimamo plevela kot neugodnega elementa, ki pa je večinoma v kmetijstvu in se ga poskušajo znebiti z škropivi, z fitofarmacevskimi raznimi sredstvi in tak. V permakulturi je to vse del načina življenja. Kot pravim, mi si namenoma puščamo plevele, zato da jih lahko jemo. Zato, ker so, dajo veliko večjo vitalnost, kot pa pridelana hrana. Tako da plevelo dejansko, lahko rekla, da ni. Torej, če je plevel nekaj, kar ne rabimo. Ne? Zdaj za zastirko, recimo, da imam svoj travnik, pokosimo travnik, mm-hmm. posušimo, obrnemo, lahko to damo kot zastirko, ali bo potem še bolj, ker ima to ima neka semena, noter verjetno. Če mi trave ne kosimo ravno v tistem času, ko so semena zrela in to so večinoma v našem klimatskem pasu,
konec julija. Večinoma takrat je vse zrelo, nekaj že malo prej. Ampak to je potem že visoka trava. Ne? Torej, če mi ravno v času semenja tega ne dajemo nagrede, se nimamo nič za bat, da bi se karkoli zgodilo, ker če mi pokosimo travo, ki še ni cvetela, itak nima, če jo pa kosimo pozno, ko so semena padla že na tla, kar si želimo, da bo se travna ruša obnavljala, potem pa zgore itak ni nič več, je že padlo vse ven. Tako da samo tu je treba paziti, da ne kosimo ravno v fazi, kot da bi želeli sejati ta semena naprej. Ne? Je pa tako, da je boljše, kot da dajemo direktno to seno nagrede, ker až seno, ko dežuje, če damo ga nagrede, vodo v sebe spreme in je ne da v zemljo naprej, tako kot slama. Slama je povoščena, ko dežuje, gre voda skozi in gre v zemljo in potem slama noče prevzeti vode, ker je povoščena in zato voda ne more izlapeti nazaj. To je tudi razlog, da slamo uporabljajo za strehe in ne seno. Ne? Medtem, ko pa seno v sebe prime vodo in če odmaknemo mi tam, je spodaj lahko suho. Tako da seno ne da nekega benefita naši zemlji pa našim rastlinam. Zato je boljše seno skompostirati. Tako da ga damo v kompostni kup, skupaj z zemljo, z drugimi ostanki in potem nastane nova zemlja in tisto novo zemljo potem vračamo nazaj. Kaj zdaj smo že prišli do vsega, da smo dobila pridelek, vse skupaj, potem pa gre mimo sezona. Ne? Kaj pa potem z vrtom, ker tudi verjetno je nekaj pomembno na vrtu narediti takrat. Ne? Ja, zdaj v klasičnem vrtnem sistemu je tako, da je zima mirujoč čas, ne? Tudi gredice so večinoma prazne. V permakulturnem sistemu je zima kar produktivni del, zato ker pustimo vse rastline, ki ne zmrznejo, kot so por, zelje, ohrodi, petršil, pustimo zunaj in jih potem pobiramo. Imamo vedno znova vse tam za nekaj lonec juhe še. Ko pa vse te rastline porabimo, ali pa mogoče, tako je bilo minus 15 prejšnji teden, tudi zmrzne kraj, potem pa samo pustimo. Ničesar ne pulimo nič. In večinoma januar postimo kot mesec mirovanja, ker samo dol poberemo še, kar imamo. Če imamo viške, kakega listja, pa kaj vsujemo na zemljo, ampak ničesar še ne delamo. Od 14. februarja naprej Sveti Valentin ima ključ od korenin, pa že začenjamo potem z prvim sajenjem. Recimo bob, grah smo že posadili, lahko ga še posadimo v tem času, čim bolj zgodaj. Potem pa to, kar smo imeli od lanskega leta, se pravi neka zastirka, pa neke suhe rastline, ničesar ne pulimo. Poudarek je, da ne pulimo ničesar, ker vse te rastline imajo na svojem koreninskem sistemu mikroorganizme. Mi ne želimo tega spuliti ven in jih izpostaviti zunanim dejavnikom, ampak samo za škarjami porežemo dol. In potem dodamo kompost, ki smo si ga tekom leta pridelovali, tako da natrosimo kompost, ker je zemlja bila ves čas pokrita, je zemlja mehka, zemlja ni trda. In potem samo za malo lopatko sadimo sadike, ki smo si jih pripravili, recimo solata berjuka, to, kar sami pridelujemo, bo zdaj ne bo zgodaj, pa razne redkvice bodo, potem zgodni krompir bo, grah. Te stvari lahko potem sadimo in potem, ko zrastejo, jih poberemo, zopet samo odrežemo, vedno dodamo malo komposta, zato je temelj tega pristopa, da imamo vedno kompost na razpolago in kolikor se da gozdnega listja, ki omogoča tvorbo te mikorize, se v gozdo, če odmakneš listje, vidiš take bele nitke, ne? V gozdo to zelo hitro samo poteka in ta proces želimo prestaviti k nam in to je zopet to sodelovanje z naravo. Ker se ne trudimo, da bomo zdaj nekaj kupovali in da bomo zdaj ne vem, kako spreminjali zemljo, ampak ki samo damo čist naravni pogoj, to je neko biomaso, ki lahko razpada, zato da lahko potem korenine ob humifikaciji dobijo hrano. In to je zdaj večni cikl. Na začetku mogoče smo malo, kako rekla, šlampasti, ker mislimo, da imamo preveč skrbiti za gredice, pa mogoče kako stvar tudi ne poznamo še. Ko mineta 2-3 leti, smo že zvežbani, ker točno vemo, kaj je bilo. Jaz imam taki zvezek, pa si vse pišem notri.
In se potem tako sam naučiš. Ne? In potem že je tako čisto avtomatsko, točno veš, kam kaj daš, kdaj daš kaj, kaj ti najboljše raste, kaj je smiselno, da ne gojiš. Ker recimo ti vertikalni sistemi, kot so gomilje, visoke grede, odznotraj imajo ovčjo volno, pa listje, pa stari tekstil, niso primerni za visoki fižol, ker visoki fižol rabi kol, ne? In mi ne moramo tega kola zdaj potisniti skozi to, ker bi pač uničili potem te plasti. Ne? Se pač goji nizek fižol, ki ima plod zelo podoben visokemu fižolu. Ne? In se tak potem nekako prilagodiš, kaj gojiš, kaj kje gojiš. In narava te vse nauči, samo moraš tako lepo jo poslušati, sodelovati z njo, jo brati. In to je meni tak največji čudež, kako narava točno vse ve ob pravem času. Narava bo vse v pravem času štartala. Samo mi včasih zamujamo. So ta del bolj ali manj obdelala. Za mene samo še zanima, kje so živali v tem samoskrbnem delu v odnosu s človekom? Kaj ti vidiš? Kje ti vidiš? Na kak način vidiš živali? Ja, zdaj živali imamo več kategorij. Eno so talne živali, te so te, ki nam sploh omogočajo, da zemlja ostane živa. S tem itak skozi sodelujemo, ker kompost delamo, na grede dajamo kompost, na njive dajamo. Ne? Potem druga skupina so v zraku prosto živeče živali, kot so insekti, ptice in podobno. Zdaj te so nam zelo pripravljene pomagati, tako da pojedo kake ličinke, pa kaka jajčeca in kaj, kar bi nam lahko ogrozilo pridelek. Tako da se zelo čuva, se zelo sebe nekako navajamo, da čuvamo te živali. Zdaj po zimi živali niso odvisne od nas, živali same preživijo, je pa fajn, čim kake te pogače nastavimo, ptiče in tako, ne, sploh ko je ostrejša zima in one nam potem potrebijo vrt. Tretja skupina živali so pa gojene živali od človeka. Jaz se rastlinsko prehranjujem in jih ne gojim, ker pač jih nimam kam dati. Ta gojenje živali pa predstavlja zahtevo po bistveno večji količini zemlje, ki jo pač ima, ker ena žival poje za 18 ljudi. Tako da je zdaj tu tudi neka računica, ne? Ali je smiselno, da zdaj ena krava poje za 18 ljudi, zato da ti dobiš potem nazaj hrano v preko njenega telesa, njene smrti, predelano obliko. Ne? In tu nastopi zdaj etični nivo. Torej čisto rastlinsko prehranjevanje. Ja. Zdaj to je tudi nekako dognano, ne? Če bi ljudje šli vsaj na 30% znižanja uporabe mesa, ker se prevelike količine uporabljajo mesa, bi lahko takoj znižali nevarnost podnebnih sprememb. Takoj. Ampak bova težko slišala po medijih, kako ukinjanje živinoreje, ker tudi to je en zelo močan lobi, ki se ne da dotakniti, v bistvu nedotakljiv. Mlečni in mesni lobi sta ena, dva iz najmočnejših in zato se njiju pušča preveč na miru, sta pa glavni onesneževalec našega planeta. Ampak, čeprav razumem kljub vsem negativnim vidikom, ki sem jih na začetku omenila, pa zdaj temu, si optimist glede prihodnosti človeštva. Ja, razloga ali pa opravičila imam v tem, ker nas je vedno več, ki razumemo sisteme delovanja narave, ki tako že delamo in živimo in vidimo, da resnično deluje. Naš problem je samo ta, da smo še premala kritična masa in zato nas statistika še ne zajame. Drugi vidik je ta, da če vztrajaš na starem, ti itak gre samo slabše, od počutja do zadovoljstva samim sabo, do kreativnosti, ker ti pač ne daje večinoma, ne. Tretji razlog pa ta, da svet itak nas ne more prehraniti. Torej, mi smo za časa korone lahko ugotovili, da so države hitro zaprle meje, nehale si pošiljati hrano med sabo in nobeden ne bo za nas poskrbel, če ne bomo. Torej, najbolj verno je, kaj imaš ti okoli sebe v svoji kleti, da se ne zanašaš ti na globalni sistem, ker globalni sistem ti ne bo mogel pomagati, ne. In tudi na nek način spreminjajoče se zunanje okoliščine, če jim to rečemo podnebne spremembe, ne, ki nas prav silijo
da moramo narediti drugače, ker če ne, itak ne gre po starem. Ne? In zato je zdaj tudi EU se zbudila, je polno zelenega prehoda, digitalnega prehoda, samooskrbe. No, jaz ne vem, če smo zdaj slišali toliko o tem, kot zdaj zadnje mesece ali pa zadnja leta. Ne? In tudi podpiranje, tudi občine odpirajo razpise, država je pripravljena sofinancirati nove študijske programe, s tem, da bodo mladi znali nekaj narediti. Mi na Univerzi v Mariboru, kjer sem zaposlena, smo 60 predmetov učnih enot na novo razvili, od samooskrbe, permakulture, trajnostnih življenjskih vzorcev, zdrave hrane, vse. Zato, da bodo mladi to znali, ni več poudarek, da oni to vedo, ampak je poudarek, da oni to živijo in so ti predmeti vse praktično naravnani. In zdaj, če tako gledam, ne, če je izobraževanje se zbudilo, šole itak vemo, da so to že vključile v kurikulume, da je to obvezno vrtec, osnovna, srednja šola, da je univerza tudi tega deležna. Potem je najšibkejši člen še človek kot posameznik, a se bo zgenil, pa naredil nekaj, ali bo pa še čakal na starem. Ampak kot rečeno, se veliko dogaja na tem polju prebujanja. Tako da, ja, to je tako optimistično sporočilo. Mal neugodni so še politični sistemi, ki temelijo mal na teh kapitalskih igrah, na laži, jaz tako potem rečem, ja. In tudi zavajajo ljudi, to bo pa malo trši orjeh. Če smo ali, če za konec malo za hec špekuliramo, bo naša vrsta preživela naslednjo generacijo ali je ne bo, kakšna je tvoja prognoza? Zdaj do 2100, sprej tam dobrih stabih 80 let naprej, ne, se bodo razmere življenja, to je zdaj definitivno že, tako da zato obstajajo že precej resni študij, bo življenje vse težje, torej do 20 bo življenje vse težje, tako da najna generacija se bo že s tem spopadala. Mlajša generacija, ki se zdaj rojeva, se rodi podobno kot se je prejšnja v digitalni dobi, se bo ta rodila v teh zelo neugodnih situacijah in se bo že na to navajala. Tu je zdaj en če notri, ali bomo mi kaj spremenili, ali bomo pa vztrajali na istem. Če bomo vztrajali na istem, bomo imeli vse več škod, materialni škod, vse več slabih pogojev. Če se bomo pa znali prilagoditi, v smislu, pustimo naravi, rekam, da imajo svojo pot, da se lahko razlivajo, plazovita območja, odstranimo vse, ne kopamo več tam lukom za hiše in tako. Potem se neko sobivanje da podaljšati. Ker sem za to, kako bomo mi sposobni podaljšati naše sobivanje, dolgo, dolgoročno pa nam zemlja umira. Tako da bi rekli, da bomo zdaj spostavili nazaj zeleni, cvetoči planet, ne bomo več, ker je pa del to kozmičnega dogajanja, na kar mi ne moramo vplivati. Samo taka neugodna situacija je vmes, ki je pa noben ne ve, ne, kaj bo za človeško vrsto zaradi same sebe. Kako se človeška vrsta samo sebe uničuje za to sterilizacijo, za temi sevanji, za temi različnimi kemikalijami, kako se ne bo prej uničila sama, kot pa bio narava. Torej, kaj je pot? Spremeniti nekaj v sebi, pot, zato da lahko spremenimo na zven. Pot je najprej taka zelo logična soočenost samim sebe. Kaj sploh hočeš v življenju? Kaj ti je sploh cilj v življenju? In moralno odgovornostno zavedanje, da je treba upoštevati cikle zakonitosti, vesoljske zakone, ki nam narekujejo ravnotežje, odgovornost, neko balansiranje. A veš, da ti veš, da nisi ti poglavar vsega, ampak da si ti del tega sistema, ki pač poteka. In ko se enkrat tako seznaniš ali pa sprejmeš to vlogo, potem pa, kot že prej rečeno, greš čim bližje k naravi. Od prehranjevalnih navad do možnosti udejstvovanja v nekih sistemih, kar pa pozitivno vpliva kot povratna zanka na tvojo miselnost, vsak, ki je v stiku z naravo, pa ne bo še tako prej neverujoč v to,
se razveseli neke ptice, se razveseli neke žabice, ker to nam je pa gensko položeno. In na tak način človek potem osvobodi sebe tistih zategnjenih spon in si sam, da potem svobodo življenja in lahko rečemo poleti. To pa je tisto, ko več ti nisi odvisno od nekih sistemov. Ampak zdajšnji sistemi z tega bojijo. Ne? Zato probajo te stvari vse držati pod nekimi kontrolami. Ampak ptiči že letijo, ne? In zato sem jaz optimist. Ana, hvala. Z veseljem. Se mi zdi, da vredo misel, da zaključil. Ja. Tako se malo drugače, ampak moramo, ker če tega ne bomo tako gledali, se skozi vrtimo lahko v istem. Ja. Ne? Ja.